Mercedes-Benz Klub Slovenija bo naslednje leto praznoval 20-letnico in zdajle, ko sem ves čas doma, malo iščem po računalniku in arhivih. Tako sem naletel na DVD prvega srečanja lastnikov vozil Mercedes-Benz. Lahko bi rekli tudi, da je to prvi video Ebbe Timers, a moram poudariti, da je pri njem glavno vlogo igral Domen Kolšek, Brankov sin in moj mali nečak v eni osebi. Video sva z Brankom za objavo morala malo predelati, saj je bil namenjen za notranjo promocijo in ne javno objavo. Preden pogledamo video, samo še tole. Konec leta 2004 me v precep dobil Petja Grom, generalni sekretar SVAMS, ki me je s težavo prepričal, da sem v okviru zveze zastavil register vozil Mercedes-Benz. V decembrski številki revije Automotor Classic tega leta smo o tem objavili prvo obvestilo. V marčevski leta 2005 je sledil obširnejši članek, v katerem smo vabili lastnike vozil Mercedes-Benz, da se nam pridružijo. Med drugim dobesedno takole. Register naj bi v prvem koraku združeval lastnike Mercedesov iz vseh slovenskih klubov ljubiteljev starodobnih vozil in tudi tiste, ki niso včlanjeni še v nobeni takšni organizaciji. Torej je že od začetka bil namenjen članov obeh krovnih zvez. Leta 2005 smo zbirali podatke, marca 2006 pa že vabili na prvo srečanje v Velenje. V Velenju se je 27. maja 2006 zgodilo prvo srečanje lastnikov starodobnih avtomobilov Mercedes-Benz v Sloveniji. Glede na to, da je samo pri slovenski veteranski avtomoto zvezi registriranih okrog 150 teh vozil, jih je v naši državi gotovo več kot 300, saj je tukaj še zveza SVS. Zato preseneča, da se lastniki doslej med sabo še niso povezali. V Velenju smo se zbrali pred Rdečo dvorano. Svoje pločevinaste ljubljence smo pustili na ogled Velenjčanom, nas pa je sprejel velenjski župan, gospod Srečko Meh. Po zajtrku smo na parkirišču odpeljali prvo spretnostno preizkušnjo, potem pa smo si ogledali velenjski grad in ob tem spoznali malce zgodovine Šaleške doline in mesta, ki nas je gostilo.
Z gradu nas je pot vodila skozi Škale, Gaberke in ravno v Topolšico. Poseben užitek se je peljati v koloni zloščenih, bolj ali manj starih Mercedesov, ki jih tudi na cesti ali na parkirišču nihče ne spregleda. V Topolšici so za nas prihranili prostor pred hotelom Vesna in karavano postregli s tradicionalnim kruhom in soljo ter šilcem domačega žganja pred dobrim kosilom. Zdraviliškim gostom smo popestrili sobotno popoldne, sebi pa privezali dušo. Po kosilu smo z levim prednjim kolesom ciljali v 40-centimetrski krog, kar še s praznim želodcem ni najbolj enostavno. Nadaljevali smo proti Šoštanju, kjer nas je čakala že tretja preizkušnja. Od tam proti Šmartnemu Paki nam je malce ponagajal dež, a ni bilo hudega. Le vozniki kabrioletov so morali namestiti platnene strehe. V Martinovi vasi smo se še zadnjič preizkusili v spretnostni vožnji. Potem je žirija seštela točke in nagradila najboljše, medaljo pa si je prislužil prav vsak udeleženec. Voznikom in spremljevalcem je čestital šmarški župan Alojz Podgoršek, ki je poskrbel tudi, da po zaključku srečanja od tam nismo šli lačni in žejni. Že na velenskem srečanju smo se odločili, da gremo naprej. In ko smo udeležencem poslali video, je v škatli bila prijavnica za včlanitev v klub. Le morda še to. Na srečanju v Velenju smo bili vsi ustanovitveni člani kluba in nekaj članov, ki z nami vztrajajo še danes. Tam je bil prvi predsednik dr. Matjaž Šekoranja in ustanovitveni člani Vinko Artnak, Franjo Gaberšek, Petja Grom in moja malenkost.
Od članov pa naj omenim še Albina Tavčarja, na fotografiji levo, na desni je žal pokojni Godina. Fotografirali smo tudi Andreja Tomca in Srečka Mezgeca, Konrada Hrastnika pa smo zasačili med plačevanjem štartnine. Na koncu naj omenim še kolege iz klubov Savinjska dolina in AMD Društva ljudske tehnike Šmartno ob Paki. Z vodjem spretnostnih preizkušenj Danilom Arčanom Danjem, izkušenim funkcionarjem Avtomoto zveze Slovenije in bivšim dirkačem na čelu. Naj bo za ta prispevek to dovolj, nadaljevanje pa sledi.